Govorim o rubriki o človeku, ki ima o vodenju države dve knjigi. Druge še ni pobarval do konca. Boruta Pahorja smo do sedaj videli že v mnogih vlogah. Bil je kurjač, kmet, mizar, gozdar, hlapec, svetličar, begunec, to še bo, delavec v tovarni, smetar, šilček, molznica, žajfa in zamašek od flaša, če jih neštejem samo nekaj. Peruanska sol je nekaj posebnega, se uporabljajo najboljši šefi po svetu. Kaj, kje ste pa to dobili? Iz Kolumbije? Ne? Z Pirana? Brez veze. Borut, dej špegle dol, se pogovarja z ljudmi. Se nisi Axl Rose. Je pa poskusil vzpostaviti vez z nezemljanom. A sem rekel, da zgledaš vasen? Gospod umetnik Republike, vam pa lahko samo rečem, da me spominjate na McDonald's. Lepo zapakiran, poln nepotrebnega cukra in voden strani korporacij. Na to je predsednik skočil še na humanitarni tek, kjer je naredil to sliko. Na njej vidimo maskoto, ki mora biti le lepa in mahat, kaj posebnega pa ne počne. Ob njej pa je tudi človek oblečen v mačko. Vsi vemo, kako se naš predsednik razživi, ko je med mladimi. On čuti te vibracije, on je še mlad po srcu. On oponaša pava. On sprejema vso to ljubezen svojih oboževalk. Miške, miške! Kako bi se potopil med vse te miške? Čudovite stvari smo skupaj doživeli, gospod predsednik. Upam, da vas še enkrat izvolijo, ker rabimo najmanj 5 minut vaših umetniških vložkov na oddajo.